Erik Janža, lahko bi rekli najprej nov imič. Ja, zunaj je zelo vroče, tako da je treba malo skrajšati. To je to. V zadnjem tednu ste si dali tudi nov tatu, ste kar ljubitelj tatujev, to je že eden od mnogih. Ja, to mi je pač ena strast. Nadaljni karieri si bom dal še nekaj, vendar pustimo zdaj to. Po prvi tekmi, kakšni so občutki po nekaj prespanih nočeh, remi s Triglavom ni bilo ravno po željah? Ja, malce smo razočarani, seveda, kaj ti pričakovali in šli smo na 3 točke, vendar ni se izšlo. Ampak mislim, da lahko gledamo kar dobro naprej, ker naredili smo nekaj super akcij, vendar zaključek nam je malo zmanjko, tako da to je to. Sledi tekma v Gorici. Gorica je 2-krat gostovala, zbrala 4 točke, gre za precej spremenjeno ekipo z italijanskim pridihom. Kaj lahko pričakujemo v Novi Gorici? Ja, je precej nova ekipa, dosti Italijanov, nov trener. Tako da ne vem, mislim, da jutri imamo analizo, bomo videli malo več od njih in se bomo dobro pripravili. Kako ste sicer zadovoljni s formo, kako je z uigranostjo moštva? Pa mislim, da se iz tekme v tekmo forma dviguje, tako da s tem ni težav, dosti kvalitetnih igralcev, tako da lahko vsak nadomesti vsakega. Verjetno boste v Gorici iskali izgubljeni točki iz domačega terena. Tudi lani ste večino stvari, ki ste jih zapravili doma, popravili na gostovanjih. Ja, upam, da ja. Mi gremo na zmago, kajti tu smo, proti Triglavu smo zgubili 2 točki, tako da upam, da bomo v Gorici to nadoknadili in dobili te 3 točke. Najlepša hvala, srečno. Hvala vam.